Bosna je zasluženo zmagala, normalno pokazala je, zakaj je reprezentanca, ki jo jaz uvrščam med 10, so cinični, so konkretni, iz šanse dve, ki si jih ustvarjal, ti dajo dva gola. Jaz sem videl tudi dobre stvari v te naše igri, tako da imeli smo, bom rekel, lepše priložnosti kot Bosna, ampak Bosna je od 3-4 izkoristila 3, tako da mi nažalost na tej tekmi nismo. Dve tekmi imamo zdaj z Islandijo, tako da te tekmi moramo zmagati, če hočemo računati, da imamo še šanse za svetovno prvenstvo.